preveč za dušo trajnih zmečkanin. Oblačiti in vedriti, šivati in parati, sama. Klecati pod prahom, ki me točkasto zadeva, si želim, da je scvetov, pa se bojim, da so me zopet dohiteli tepihi. Spet se je do dna polegal vrele čuborenje dneva. V kotih onemelih sten pajčevine spleta mrak. Vanje me zapreda in grozi z razgaljenjem. Ihtavo med vsemi iščem svojo sled. Med stoterimi odmevi prvi klic. Med sencami sebe, ki jo dajem. Ko sem si bliže, se zavem, da vas nemarno goljufam. Ker se vam dajem kot odsev. Kot nikdar dovršen izraz. Kot predkana, dolgonoga laž. Telo me je vzelo in odneslo do višin. Redek zrak in praznost hrupa do breztežnosti globin. Zraka hočem, težo srkam. Nisem angel, v sebi nosim angelov spomin. Mršave in bose lesenjače so shodile. Posod jih je poskočnic. Njih to pod krtine rije v moji izbi. Z mize v lukne stresajo orehe zlate. Culo vašem in hitim na hribe. Tako rimasto ti hočem dati. So sladkava in tekoča. So vabljivo in dišečo, kakršno se dan zvrtinči, kadar toči vasi srečo. Vasi ne dišiva vedno. Kaplja v kapljo se obrega, dnevu se okus, ki sli, polna sebe svojim, prazno vsega. Zrelo ti me zimsko s prste, malo sladka, malo grenka. Tebi sem se pretočila, ki se mi precejaš dušo. Žejna usta sva si spila. Komaj prideš, že za kljuko segaš. Preveč je hoje med obema. Kmalo te bom gledala v srce in ne več v podplate.
Si enakih še oblik, sopota se zarila vate. Zdaj vem, kako je hišo strah, ko na otroke čaka. Bodo enakih rok, bodo od kamenja robate. Besedo reci in ozdravljena bo moja duša. Zdaj je čakanje oguljeno do lukenj in zaupanje utrujeno do gub. Razpletene zanke zevajo v praznino, vzorci se razlivajo v obup. Ljubi, sedi vendar za kolovrat. Štrena v meni se je zmedla. Zafecljana v svoje niti bi se v tebi znova spredla. Varuj me mojega časa iz tegljenih rok, ki me v smolo drevesno topijo, da bom le jantarna solza na skori prihodnosti. Varuj me mojega spanja lepljivih vek, ki mi ne dajo, da bi spoznala, kam se upogiba ta svet v žeji preteklosti. Varuj me vaših objemov hlapljivih besed, ki mi spletajo mreže, da sem le drobec korale med vozli sedanjosti. Rada bi spet postala skrbnica svoje duše. Izmuzljiva mi je sprhutala med brezovje v postelo. Pohteči vlagi niča in na je volje sem jo izgubila iz pogleda. Molče jo kličem, prosim, naj me najde, da bom spet dovzetna zase. Tako kot je pomlad, tako kot je pomlad, da se mi tudi rose opijanje. Tako kot je toplo jutro, tako kot je toplo jutro, da se noge ogreje dan, tako sem jaz. Tako sem jaz. In je moj vrt, odkar pomnim, odkar pomnim, tu za to, da prideš in si nabereš motovilec. The blessed grace of waking up, breathing.